Torej, kot prvo bi v tem vsaj šestmesečnem moratoriju pregledali vsa ta vprašanja, ustanovila bi se etično razsodišče, katero bi seveda nek nov inštitut v odločevalski praksi v Sloveniji, katerega se nismo posluževali prej in je morda nekje lahko vzporednice vlečemo z primerom Nemške komisije, ki je podala mnenje o bistvu, ali Nemčija naj nadaljuje z uporabo jedrske energije ali ne. Seveda gre tu za en primer, katerega ne moremo neposredno prenesti v slovensko prakso, stopili bi pa naprej, da bi dejansko ta projekt, kot rečeno, projekt nacionalne pomembnosti odprli, oziroma da bi odprli vprašanja, ki se tiče etične sprejemljivosti, možnih posledic tako za trenutne generacije kot prihodnje generacije in ne nazadnje bi ta komisija oziroma to razsodišče tudi pregledovalo tudi tehnične vidike, tako ekonomske, kot bomo rekli, čisto tehnološke navezave na projekt in pa potem za zagotavljanje stabilne in varne energetske oskrbe v Sloveniji. Tako da govorimo o enem zelo kompleksnem pristopu. Sestavljali bi ga po našem predlogu posamezniki, kredibilni, verodostojni posamezniki, ki prihajajo iz različnih strok, s tem bi mu dali potrebno širino in seveda tudi samostojnost in kredibilnost, da bi njihovo mnenje bilo v pomoč odločevalcem pri sprejemanju odločitve, kako naprej v navezavi na projekt T6. Kot tretja točka tega poziva je bila poziva pripravi trajnostnega energetskega scenarija. Naj povem, da to je poziv nevladnih organizacij že dobre dve leti oziroma vse odkar so se začeli priprave na pripravo dokumenta oziroma na pripravo osnutka nacionalnega energetskega programa. Naslovili smo ta poziv verjetno na vse predstavnike, torej vlade, ki je sedaj v odhajanju, kot tudi politične stranke, ki zasedajo svoja mesta v državnem zboru. Nažalost smo prišli z petimi scenarijami oziroma na nacionalni energetski program osnutek, kateri bo šel kateri je bil v javni razpravi in katerega predlog bo predložen torej za sprejemanje na vlado in potem državni zbor verjetno v prvi polovici tega leta. Sicer se boje pet scenarijev, ampak nažalost doben scenarij ni resnično trajnostni energetski scenarij. Je en scenarij, ki je precej blizu temu, v bistvu z zelo malo nekih sprememb oziroma dodanih naporov bi lahko prišli do scenarija, ki za Slovenijo pomeni seveda odmik od nadaljne uporabe premoga kot energenta, odmik od nadaljne uporabe jedrske energije kot vira električne energije in dejansko maksimalno izkoriščenje potencijalov obnovljivih virov energije in potem energetske učinkovitosti, ki mora biti seveda v jedru samega scenarija.